Iskrene čestitke za naslov Slovenka leta 2009. Kaj vam osebno pomeni ta naziv? Predvsem eno izjemno pohvalo za delo, ki sem ga opravljala prejšnje leto. To, da ti ženske izrečejo pohvalo in rečejo, da si dobro delal, je veliko. Da te pohvalijo kot politika, kot celo notranjo ministrico, kar ni nujno, da je ravno najbolj priljubljena funkcija. In to na projektih, kot so izbrisani istospolni, pač ta boj za enakopravnost žensk. Potem je res to pravi kažipot, da je to, kar delaš prav in da se moraš držati teh vrednot in tega in takih ciljev, kot si jih imel do zdaj. Skratka, jaz sem izjemno vesela. Ste imeli med ostalimi kandidatkami kakšno favoritko? Nekatere poznam, nekatere sem danes prvič srečala, zato bi bilo verjetno zelo nekorektno, če bi rekla, evo, tale mi je bolj všeč. Je pa dejstvo, da smo se danes, ko smo se vse prvič srečale, tako sproščeno poklepetale, kot da bi se prej že večkrat videli, sedele skupaj na kavi. Izjemno prijetno, sproščeno vzdušje, čisto nič tekmovalnega. Mogoče smo tudi potem drugačni od moških. Kolikšni meri imate v mislih med vašim delom to, da ste mnogim ženskam vzor? Upam, da sem jim, ker nas je premalo v politiki, premalo v parlamentu, premalo v vladi, premalo na tistih odločilnih funkcijah v politiki. Fantje nas pač do zdaj niso spustili zraven, ampak tudi ta era se končuje in jaz upam, da se bo vedno več deklet, žensk, punc odločilo, da stopi v politiko pogumno. Pred kratkim naslov politični obraz leta, zdaj Slovenka leta, kateri bo naslednji? Vse ne gre za to, gre za to, da pač, če dobro delaš, se to včasih tudi kje pozna. Jaz sem zelo vesela in za enega in za drugega. Kot rečeno, pa če bodo ljudje še naprej v mojem delu videli neko iskreno željo spreminjati stvari na bolje, potem bo to zame največja nagrada.